Roladico zvijemo čim bolj tesno in jo prepikamo z zobotrebci, tako da ti zobotrebci držijo roladico skupaj. No, preden jeste, jih poberte ven, razen če ste ljubitelj okusa zažganega lesa. Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Slovenska piščančja nabodala 2,39 € in pripravek za žar s sirom 26% ceneje. Lidl, preprosto več za vas.